Tako kot vsako leto so prejšnji petek center Ljubljane zaprli maturantje. Tako so se veselili, da je končno konec srednje šole in bojo lahko naposled zadihali v svobodi brez skrbnega faksa, iskanja služb in dohodnine. V preteklih letih smo prav po slovensko imeli 2 paradi. Razlog za to je bil spor med plesno šolo Urška in plesno zvezo. A letos je spor zgladil šerif. Posnetki so iz Ljubljane, kjer so dijaki zadnjih letnikov po posredovanju župana Jankovića združeni vendarle zaplesali le 1/4. Ja. Družba Slovenija je končno prispela do točke, kjer je mogoča sprava. Razen v Mariboru, kjer so se zdaj, ko je Ljubljana pobotana, prvič skregali. Ampak povsod drugje pa nič več prepirov okrog polpretekle zgodovine, ker imamo Zokija. Če ste se lahko pobotali večno sovražni organizatorki parade, se lahko spravijo tudi partizani in domobranci. Mogoče jim priredimo ples ob novem spomeniku sprave. Ali karkoli že to je, ne vem. Meni bolj zgleda kot finta, kako občini prodati kup betona. Ampak spet smo zašli. Zdaj, kot je tradicija, je glavni gost maturantske povorke predsednik republike, ki je po protokolu naredil ogromno selfijev. Volitve se bližajo, le da Borut ne bo imel predvolilnega programa, ampak predvolilni fotoalbum. A ste opazili, ko Pahor uživa v družbi mladih? Mogoče zato, ker bi ga tudi sam raj žuril, ne, kot pa bil predsednik. Ampak a je med enim pa drugim še kakšna razlika? V bistvu ni več razlike. Mogoče pa Pahor mlade rad, ker so enako nabliskani kot on, ne vem. Nažalost, letošnja parada ni bila tako spektakularna kot tista pred 2 letoma, ko se je moral predsednik Republike Slovenije javno opravičiti, ker je mladoletnim dekletom rekel miške male. Je pa Pahor vseeno poskrbel, da smo se vrnili v tiste veličastne čase. Če ste za to, vam bi rad povedal kratko kitico, ki sem jo spesnil posebej za vas. A ste za to? Okej. Tako gre. Dan se trudi biti tako čudovit, kot ste vi. Sreča je na strani pogumnih ljudi. Uživajte! A če mi rekel, da je bimbo, me bo advokat kregel naš? Dan se trudi biti tako čudovit, kot ste vi, sreča je na strani pogumnih ljudi. Neizmerna globina in presunljiv čut za rime. Kabinet predsednika republike bo sicer to zanikal, a naši pripravniki so našli pravega avtorja te pesmi. Urška naša pegasta je, zato pravimo vsi Pika Nogavička, da je. Nisem vedel, da ste tudi vi hodili na srednjo frizersko, gospod predsednik. Zdaj, naši dolgoletni fani se verjetno spomnite, da Pahor ni prvič pesnikoval. Tudi to se je zgodilo na paradi leta 2015. To, kar pada z neba, ni dež. To so nebesne solze, ki vas vidijo, kako ste srečni. To in še mnogo drugih novih pomenov resničnosti predsednik predstavlja v svoji novi knjigi Borutov zen. Tudi tokrat je bil vers le marketinška poteza, ker Pahor poleti izda nadaljevanje svojih misli v knjigi Tu Borut, tu zen. Če mi dovolite, bi prebral nekaj čudovitih misli ekskluzivno. Poleg Virgilovega pregovora je Pahor namreč zmiksil tudi apostola Pavla. Kdor ne dela, naj ne je. Rio ham najboljši je. Fascinantno, ne vem, ki jih pobira. Zdaj, druga misel je v bistvu filozof Kierkegaard v Novi preobleki. Moški predlaga, ženska izbira. A je kdo videl Cerarja Mira? Fantastično. Še zadnji vers, ki je
predelava citata še enega velikega misleca. Hasta la vista, baby, Tanja časti pivo. No, vsaj ne bi. Knjiga bo na voljo na vseh črpalkah in na štantu pred predsedniško palačo. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!